Moj pogled na kmetijstvo je zelo idealističen oziroma romantičen in me tudi vodi, da probam na tej kmetiji ustvariti nek, lahko rečem, mali raj. Vsa živa bitja, da so tu dobrodošla, da živijo v nekem medsebojnem sodelovanju, nek mir, ne. Šumenje vode, ki teče na mlinska kolesa, potem regljanje žab, petje ptičev in raznih drugih glasov narave. Jaz sem Rožman Silbo, rojen sem na tej domačiji v Zgornji Pohanci 3. V zgodnjih letih sem vedel, da bo kmetijstvo moj poklic. Prideloval sem na klasičen, konvencionalen način, z uporabo pesticidov, gnojil. Potem pa se mi je to nekako uprlo. Nisem hotel zastrupljati sebe in drugih in sem za začetek leta 2007 del parcele jablan preusmeril v ekološko proizvodnjo. Želja po ekološki pridelavi se je pojavila jeseni, ko sem ubiral jabolka. Ker sem ta jabolka prodajal pa večjim trgovcem, sem jih moral en teden pred ubiranjem poškropiti z fungicidom, da so ta jabolka bila obstojna v hladilnici. In to meni, ki sem strasten sadjejedec, nikakor ni šlo v račun, da jaz ne morem teh jabolk, ki jih pridelam in obiram, da jih ne morem takrat jesti. V tem sistemu nekaj ni v redu, ne. Sem rekel, tega se jaz ne grem več, ali bom delal ekološko, ali bom pa nasad posekal, ko imel ovce. Sem pač skočil v nekaj nepoznanega, takrat je bila ekološka proizvodnja res v povojih. Nisem imel skoraj nobenega znanja. V tistem času sem izvedel za biodinamiko. V knjižnici sem prebral vse knjige, ki so bile na to temo, in ena od teh je bila tudi Osnove biodinamike. Če se lotimo biodinamične pridelavi, potem se moramo držati tudi zelo strogih pravil. In v tej biodinamični pridelavi je zelo omejen nabor sredstev, ki jih lahko uporabljamo. Najbolj pomembno je, da imamo mi živo zemljo. Prvo leto je bilo s to ekološko proizvodnjo dosti težav, veliko škodljivcev, bolezni, jabolka so bila navajena vse nege z raznimi škropivi in sem že skoraj obupal. In potem naslednje leto, ko se je začela nova vegetacija, je bilo stanje dosti boljše. Jabolka so videla, da bojo mogla preživeti na drug način. Potem tretje, četrto leto v bistvu se je pa stanje še izboljševalo. Tako da sem na koncu prišel do čisto solidnega pridelka, skoraj istega, kot sem pa imel v konvencionalni pridelavi. Vsakega dela, ki se ga lotimo, se ga moramo lotiti iz notranjega impulza, v bistvu, ki je v nas. Sami sebe moramo poslušati. Ni pa zmeraj vse z rožicami poslano. Zavedati se moramo tega, da bomo naleteli na ogromen težav. Dostikrat se vprašaš, ali je še smiselno, ali bi še to delal. To je naravni cikel. Enkrat si dobre volje, enkrat si malo slabše, ne? Ampak ko pogledaš za nazaj, zdaj ne bi nikoli rekel, da bi naredil nekaj drugače.
ponosen sem na to, da sem ohranil ta naš mlin na Rožmanu. Užitek je, ko zjutraj vstaneš, pa greš bos okoli hiše in se naješ sadja, zelenjave. To je za mene največji luksus. Sam dam v zemljo in potem iz tega zraste in sam poberem svojim rokam. Da še lahko zmeraj z moke, ki jo tam zmeljam, spečem kruh. Veliko sveta sem prepotoval, pa zaenkrat še nisem našel kotička, kjer bi rajši živel kot tu.